Živo, lep pozdrav, če ki shudovne. Dobrodošli na novi lekciji. Danes bom z vami kvačkala takšno čudovito kapo s spiralnim vzorčkom. Poglejte jo, tako izgleda narejena. To sem naredila že pred časom. Narejena je iz malo debelejše preje. Takole izgleda. Danes pa bom z vami naredila eno v rumeni barvi. Hčerkica si je izbrala takšno rumeno prejico. Na vrhu želim imeti roza cof, tako da vam bom pokazala tudi, kako cof pripnem. Te cofi, ki jih imamo pri Hudivovni v ponudbi, imajo tak obroček iz gumice, tako da bom na tale obroček pritrdila vse skupaj. Kvačkala bom pa sprejo Merino Baby, ki je na voljo v kar nekaj odtenkih. To je ena takšna zelo prijetna mešanica, 50% je volne, merino volne iz Avstralije in 50% poliakrila, 50 gramov ima 145 metrov. Priporočena debelina je nekje okoli trojkice, jaz sem se odločila za štirko, torej imam ergonomsko kvačko 4 mm, ker si želim malo bolj rahlo kapo. Pa tudi boste videli, no, tale kapa ima precej reljefa, tako da tudi, če je malenkost debelejša, kvačka sploh ni nobenega problema, se boste sami odločili, glede na debelino preje. Tako, zdaj se bom pa v bistvu kar počasi lotila. Pustila se bom malo daljši repek, ko začenjam, sej nekje pol metra, da bom lahko potem cof prišila gor oziroma privezala in bom naredila najprej začetno zanko, tako kot vedno naredimo, ko začnemo. In najprej bom naredila krog iz 6 verižnih zank. Torej 1, 2, 3, 4, 5, 6 verižnih zank. Potem bom s pol gosto petljo te zanke združila v krog, tako da dobim en krogec in v ta krogec bom potem ubadala notri. Takole. Tako. Evo, krogec je narejen. Delali bomo v prvem krogu same šibične petlje. Zato naredim najprej 1, 2, 3 verižne zanke. In poleg teh 3 verižnih zank bom zdaj notri v krog naredila še 14 šibičnih petelj. Torej, eno sem že. Zdaj, če vam bo to uspelo, poskusite tale repek vleči kar zraven. Če vas bo moto, ga pustite posebej, pa ga bomo potem odelali, ko bomo cof pripenjali. Torej, zdaj sem naredila 2 šibični. Vse skupaj gledajte tako, da boste imeli stebričkov 15 v začetku. To je spet odvisno od preje, od debeline preje, koliko jih imate. Ampak, če delate za kvačko debeline nekje 3 do 4 mm, je 15 šibičnih petelj v prvem krogu čisto super, bo zelo lepo prišlo. Če imate debelejšo prejo, pa lahko manj, lahko 10, 12, odvisno, tudi kako se vam zdi, no, osebno in kako zategujete, kako delate. Da preštejem, torej 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 šibičnih, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Še enkrat bom preštela. Vse skupaj mora biti 15 stebričkov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ne, te 3 verižne, s katerimi sem začela, se že v bistvu štejejo kot prva šibična petlja. Zdaj grem pa v to tretjo verižno od teh 3 verižnih, ki sem jih naredila na začetku. Potegnem skozi s pogosto petljo, tako da dobim krogec, v katerem imam 15 stebričkov, torej 3 verižne in 14 šibičnih petelj. Zdaj pa spet naredim 3 verižne. V drugem krogu bom v vsako zanko naredila 2 šibični petlji, tako da na koncu jih moram dobiti 30. Torej eno v bistvu že imam, ne, te 3 se štejo že kot ena, tukaj imam 2. Bom kar skupaj z vami štela, da pridemo do 30. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
14, 15, 16. Vsako zanko delam po dve. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, se mi razcepla, bom še enkrat. Torej 28 in še zadnji dve, 29 in 30. Torej čisto običajen krog, kjer smo vsako zanko šibično iz prejšnje naredili dve, ne, dobimo en tak krogec in zdaj še pol gosto petljo v tretjo od verižnih, da dobimo krog. Tako, samo pol gosta, se pravi, opala, samo ovijem, samo vtaknem prejo kvačko v zanko, zajamem prejo, potegnem skozi, nazaj skozi zanko, skozi tisto na kvački in dobim krogec. Zdaj pa začenjamo z reliefom. Najprej bomo vsakič, ko bomo začenjali nov krog, naredili tri verižne. Potem gremo pa kar v prvo naslednjo šibično, ki jo imamo in tukaj bomo naredili reliefno šibično petljo pred delom. Torej ovijem prejo, reliefno naredim tako, da grem zadaj, ne, za petljo, okol, za celo petljo in levo pred njo s kvačko naprej. Ovijem, grem ven, ovijem skozi dve, ovijem skozi dve. Zdaj pa, ker smo v krogu, kjer smo imeli po dve gosti petlje v vsako, bom naredila še eno šibično v to veliko luknjo, ki nastane tik poleg te reliefne, ki sem jo ravno kar naredila, ne, ta prejšnja, ki je bila, kar v to ta veliko luknjo in naredim noter eno šibično petljo. Zdaj pa moram eno šibično iz prejšnje vrste preskočiti in grem v naslednjo. V vsako drugo bom delala tale relief, torej grem zdaj v to naslednjo zankico, naredim reliefno šibično pred delom in zopet v tisto veliko luknjo, ne, čisto levo tik zraven tiste, v katero sem prej zajela, še eno povsem navadno šibično. Pa spet eno preskočim, grem v naslednjo, naredim reliefno šibično pred delom in spet eno navadno šibično. Pa spet eno preskočim, grem v drugo, reliefno šibično pred delom in v veliko luknjo še eno šibično petljo. Pa spet, eno tukaj preskočim, grem v naslednjo in eno šibično. Eno preskočim, v naslednjo reliefno in tukaj eno šibično. Se počasi že vidi relief, ne? V naslednji vrsti se bo pa še bolj boste videli. Eno spet spodaj preskočim. Zdaj, če oddelate vse pravilno, ne, da pravilno preskočite in da v tiste luknjice delate potem notri šibične, bi na koncu morali imeti spet 30 zank, tako kot smo imeli prej, le da jih imamo 15 reliefnih in 15 navadnih, ki so narejene v tiste luknje. Tako da, če ne boste prepričani, če bi se radi prepričali, da je vse prav, le preštejte na koncu kroga, da se vse izide tako, kot se mora. Torej, zopet sem pri reliefni in potem pri
navadni šibični, spet preskočim ena reliefna. Ena šibična, preskočim reliefna in šibična in ostane mi samo še ena reliefna, to je ta. In zraven je naredim v tole luknjico še eno šibično. Tako, zdaj pa bom spet v tretjo verižno zanko iz prejšnje vrste. Poskusite tle pri verižnih zankah obe zankici ujeti te, ki ste na vrhu. Malo je težko, ampak se gre. Pomaga tudi, če verižna ni zelo, zelo, zelo zategnena. Takole. Zdaj verjetno že razberete, ne, kje so vaši reliefi. Poglejte, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Torej pri meni je 15 reliefnih šibičnih in vmes med njimi je 15 šibičnih petel v te luknjice zraven. Zdaj pa nadaljujemo. Zopet naredimo 1, 2, 3 verižne zanke. Potem pa bo v bistvu, boste zdaj videli, zakaj sploh gre pri tej naši kapi. Gre za to, da bomo mi reliefno šibično delali vsakokrat v reliefno šibično iz prejšnje vrste. Tako zajamemo jo od zadaj, ne, da dobimo relief. Potem bomo pa v to luknico tik zraven reliefne, tako kot prej, dodajali. Tako da število reliefnih je povsod po kapi enako, ne, to se vidi tudi tukaj, pri tej kapi, ki jo imam že narejeno. Povečuje se samo število teh šibičnih, ki jih delamo v tisto luknico, ki je zraven reliefa. Torej, prej smo delali v to luknico po eno šibično petljo, zdaj bom naredila dve. Torej, ena, dve. Pa spet, sem prišla do reliefne. Tole, kar imam tukaj, zdaj bom vse preskočila. Naslednja stvar, ki jo iščem, ne, je reliefna šibična petlja. Reliefno naredim reliefno. In v tisto luknico zraven dve navadni šibični petli. Pa spet, preskočim to, tisto šibično odprej, grem v reliefno, v njo naredim spet reliefno šibično pred delom. In v luknico notri, ena, dve, pa spet reliefna v reliefno in tukaj notri dve šibični petli. Takole, pogledajte. Zdaj se pa že lepo vidi, ne? Tale moj relief, tukaj se lepo kapa začenja zvijati, boste videli kar tako lepo po strani, bo se skupaj šlo. Zdaj pa v bistvu ne bom snemala vsega postopka, kako se naprej dela, ker verjetno ste že pogruntali. Ne? Torej zdaj nadaljujemo s krogom naprej, delate vsakokrat reliefno v reliefno in vmes delate dve šibični petli. Ko prijete do konca, tukaj združite v krog, naredite eno novo, spet tri verižne, novo reliefno in v to luknico notri zdaj naredite tri šibične petlje. In spet reliefna, tri šibične, reliefna, tri šibične, nadaljujete cel krog. Potem spet nadaljujete tri verižne, spet reliefna in potem štiri šibične. Zdaj pa bo treba si malo pomagati, lahko si pomagate s tabelo mer za kapo, ki imamo pri hudi volni, kdaj je tisti trenutek, ko začnemo delati samo naravnost. Tako da zdaj zaenkrat nadaljujte načeloma, če delate za odraslo velikost, ko prijete do nekje 17-18 cm premera, lahko začnete delati samo naravnost, ne vem, če boste prišli do petih šibičnih recimo, naredite reliefno, pet šibičnih, reliefno, pet šibičnih. Pri tej moji kapi, ne, da vidimo za primerjavo, je bila je debelejša prej, sem imela na koncu reliefno in štiri šibične, ki sem jih delala v tole luknico. Reliefno, štiri šibične, potem je bilo pa že konec kape, ker ta je res bila precej debela preja. Tako da kar nadaljujte naprej, pomagajte si centimetri, koliko jih potrebujete za delo naravnost in vam v naslednjem posnetku pokažem, kako se potem dela naprej. Uživajte, upam, da je bilo razumljivo in hvala!